Živa, ultuki, biljad, slone izi, jaz tukri znam slona, najbolj izi način. Današnja snov je v bistvu eno tistih snovi, ki nekako uradno ni snov, tehnično ni snov, ampak včasih se so se skoraj vsa sporočila pošiljala po papirnati pošti, ne, ste jih napisali in poslali pismo. Ampak tam danes se pa skoraj 99% sporočil pošilja prek e-sporočil, a ne, oziroma po internetu. In pri e-sporočilih tudi veljajo zelo točno določena pravila, če pišemo uradno, a ne, če pišemo uradno neki uradni osebi, torej, ne vem, učitelju, ministru ali pa kaj na tako foro, ne, uradni osebi, upoštevamo ta pravila, ki jih bomo danes imeli. In ne skrbite, tako kot vedno, bo bilo izi. Torej, kar pojdimo na ta prvo. Kadar pišemo pač e-sporočilo, vemo, da je na začetku itak, da naslov prejemnika, to ne rabim tukaj razlagati. Ampak potem pa dobimo tole, zadeva. V zadevo, kar v bistvu napišete, bo prejemnik ta prvo stvar videl. Torej, če napišete nov kos sladoleda v zadevo, bo pol prejemnik videl, aha, nov kos sladoleda od bla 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 af na, ne vem, mail.com, a ne. Torej, zadevo morate napisati bistvo, torej že takoj, da prejemnik ve, o čem govorite. Če boste napisali, na primer, prihaja nova zmrzlina po novem genetsko ingeniranem okusu jagode, to so mi pa pravilno, kar sem zdaj povedal, vsaj jaz ne bi kliknil na to. Ampak za tega pa mora biti bistvo zelo jasno. In ja, zadeva mora biti jasna. Mora imeti točno določeno bistvo in mora biti jasno. Ok, in gremo zdaj še na to drugo. Pa preden, če gremo na to drugo, če se ne morete takoj spomniti, kaj boste dali za zadevo, pač najprej napišite ostale stvari, pa pol se vrnite k zadevi, pa premislite, aha, to e-sporočilo bi lahko imel okus, bi lahko imel zadevo, aha, nov okus sladoleda, ker bom govoril o novem okusu sladoleda. A ne? Ok. Gremo zdaj še na to drugo in to je nagovor. To je ta prva stvar, ki jo napišete prav v sporočilo. Torej, nagovor napišemo lahko tako, ali spoštovani, ali, ja, spoštovani lahko tudi napišemo pozdravljeni, a ne, in tako naprej. In tako naprej. Ampak, tukaj imam pa dve obliki. Ta prva oblika se je včasih ful velikrat uporabljala, ampak danes se niti ne toliko in to je spoštovani, pač damo nagovor, potem pa damo klicaj. Kada to uporabimo, damo novo vrstico in napišem, pa damo še eno novo vrstico, ne, ker je tudi oblika našega sporočila pomembna, ker in to, kako napišemo, in oblika, nekako povesta veliko stvari o nas, ampak tako, kadar imamo spoštovani, pa pol klicaj napišemo, pač damo eno vrstico prazno, pol pa še v naslednjo vrstico, pa ta prva stvar, ki jo napišemo, ta prvi stavek napišemo z veliko začetnico, zato je tukaj v. Torej, a napišemo z veliko, pol pa torej, ali vas zanima naš nov okus sladoleda, a ne? Če pa imamo spoštovani, pa pol vejco, pa spet damo novo vrstico, pol pa v naslednjo vrstico, pa napišemo z malo začetnico, torej a z malo, torej, ali vas zanima naš nov okus sladoleda. Kadar imamo vejco, napišemo z malo začetnico in kadar imamo klicaj, napišemo z veliko začetnico. In že spet. Najprej nagovor, ena vrstica prazna, pol pa napišemo šele. In veste, kaj napišemo v tretjo vrstico? Jebro! Ok. To, ta prva stvar je tudi najpomembnejša za celo e-sporočilo, ne samo za jebro. In to je prijaznost. Moramo biti prijazni, kadar pišemo e-sporočila. Sploh po uradni osebi, a ne? Ok. In naslednjo je pa pravopis. Vse, kar napišemo, če pišemo uradni osebi, preglejmo. Naj bo pravilno napisano, naj bo vse vejce na mestu, ločila in tako naprej. In slovnica je tudi zelo, zelo pomembna, ker pač pomembna je, ne, uporabljate uradne besede. Tukaj, a vidite, pa če ne bi bilo tega trdečka, bi to bil smiley, oziroma emoji. In emojijev ne uporabljati v jedru, kadar pišete uradni osebi. Zato je prečrtan, ne jih uporabljati. Isto velja za postavili zdaj, ampak bistvo.
kadar pišemo jedro, ne napisati cel roman, ker nihče ne bo hotel celega romana prebrati, ampak držite se bistva, kadar pišete. Ne bo predolgo, ne bo prekratko, ampak ne bo lih tako nekje v sredini in bistvo ne bo jasno. In še ena stvar, vikanje. Včasih, kadar ste vikali nekoga na pismih, je bilo ful fajn, da ste, naprimer, vi napisali z veliko začetnico ali pa vam z veliko začetnico. Danes pa to niti ni tako pomemben. Lahko napišete vam ali pa vi z malo začetnico, pa vsem bo pač prejemnik vedel, da ste jih vikali, da ste uradno z njimi govorili, a ne? In še par stvari imam tukaj zdaj zapovedati. Brez kratic, tu govorim za te LOL ali pa LMAO ali pa AF, ne teh uporabljati. Sploh, kadar pišete v radni osebi, šele učitelj si. Ne uporabljati teh kratic, ok? Ok. In tudi več ločil. Ne uporabljati več ločil. Ne. Torej, če hočete nekaj poudariti, ne napisati kot 30 klicajev, ampak dejte samo en klicaj. Ali pa isto velja za pike. Samo ne uporabljati več ločil ali pa za vprašanje. Eno ločilo je dovolj, da bo prejemnik vedel, da se nekaj hotel poudariti, a ne? Ok. In še male tiskane črke. Sporočilo napišite, pač jedro, napišite v malih tiskanih črkah, ker če boste vse napisali z velikimi tiskanimi črkami, bo prejemnik mislil, da se pismeno derete na njih, a ne? Če pa hočete nekaj poudariti, lahko uporabite velike tiskane črke, sam ne uporabiti več ločil pol, a ne? Sej več ločil koliko ne uporabiti, ampak uporabite male tiskane črke razen za velike začetnice. Ok, zdaj smo končali z jedrom, gremo še na pozdrav! Tukaj imam zdaj v bistvu dva načina pozdrav napisana. Ta prvi je lep pozdrav, ul. Ta nima osebne glagolske oblike, zato samo napišemo lep pozdrav, brez vejce, v novo vrstico, ul. To je to. Če pa imamo lepo pozdravljam, pa damo vejco in potem še ne napišemo ul, da tega, ker tukaj pa je osebna glagolska oblika, ne, lepo pozdravljam. Vejca! Ul. Ok, in če čista zana, je pa tukaj vizitka. To pa pride še za pozdravom. Torej, v vizitki napište svoj naslov, svojo telefonsko številko, ime svojega podjetja, ali pa tako, nekaj, da lahko prejemnik ve, od koga je to prišlo, če ne pozna ena slova, in še, da vas lahko kontaktira prejemnika, ne? Da to. Upa, ne, ta film če mi všeč. Če bi mi bil, ka mogoče všečkite, sam še nekaj, sem vrem čez. V e-sporočilih najprej ne bo zadeva bistvo. Ne bom zadevo imela bistvo in ne bo jasna. Nagovor, če ima klicaj z veliko začetnico, če ima vejco z malo začetnico. Seveda, ena vrstica prazna, pol pa šele napišemo. Jedro ne bo, vse ne bo prijazno, ampak jedro ne ima pravopis, slovnico, brez emojijev, brez kratic, ne sme biti več ločil in male tiskane črke. Pozdrav, če je tako lep pozdrav, je brez vejce pa v novo vrstico, če pa lepo pozdravljam, pa vejca pa v isti vrstici ul. In še vizitka, pač svojo telefonsko številko, ime podjetja in tako naprej. Glavno, to je to. Da pa sem vedeti. Sedmo jutro. Čau!